Člansko nogometno reprezentanco v petek čaka prvi kvalifikacijski preizkus za nastop na svetovnem prvenstvu v Braziliji leta 2014. Kot prvi nasprotnik skupine E v goste prihaja reprezentanca Švice. Selektor napoveduje drugačno tekmo kot proti Romunom. Garantiram, da bo to manj golo, kot je bilo na tekmi z Romunijo. Mi moramo razmišljati v tej smeri, da jih manj prejmemo, če jih damo toliko veliko, še toliko bolje. Definitivno je pa tri gole na domačem igrišču preveč in vse bo podrejeno temu, da probamo ohraniti svojo mrežo nedotaknjeno. Od zadnjega druženja izbrane vrste ni minilo veliko časa, so se pa reprezentanti v svojih sredinah medtem dobro odrezali. Nekateri so zamenjali klubske barve, drugi našli svojo strelsko formo. Napredujejo, oziroma teh 14 dneh je bil viden preskok, mogoče bil tudi ta pritisk, ki so ga imeli v tistem času, ko je kar nekaj igralcev bilo brez kluba, sedaj popolnoma drugače, razbremenjeni so. Nekatere skrbi odsotnost prvega vratarja reprezentance Samirja Handanovića, ki zaradi poškodbe ni nared, a selektor Stojanović zagotavlja, da ima Slovenija še tri kakovostne čuvaje mreže. Na veliko veselje so vsi trije vratarji v dobri formi, so dobri vratarji in ne glede na to, kdo bo stopil na vrata v petek, vem, da bo dal maksimum in da bo pripomoril k ekipi. Strokovni štab se zaveda, da Slovenijo že v prvi preizkušnji čaka težak tekmec, lačen zmag, a zagotavlja, da nogometaši po tekmi v Stožicah igrišče ne bodo zapuščali sklonjenih glav. Oni že dolgo časa pripravljajo svojo reprezentanco za te kvalifikacije. V lanski sezoni oziroma v lanskih prejšnjih kvalifikacijah niso bili tako uspešni, kot so želeli in povsem normalno je, da to tekirajo na najvišje možne pozicije. Niso edina reprezentanca v tej skupini, ki razmišlja v tej smeri, tudi mi razmišljamo v tej smeri. Srečanje med Slovenijo in Švico se tokrat začenja 15 minut prej kot običajno. Reprezentanti pa pozivajo vse navijače, da jim pomagajo spisati še eno izjemno zgodbo.